Ja, že zjutraj kvalifikacije so mi lepo stekle. Jaz in trener so bila zadovoljna, kako sem veslal. Zelo velika sprememba od Kanade, kjer sem bil razočaran z nastopi. Tako da sem kar zadovoljen. Zdaj sem bil četrti v polfinalu. Malo je zmanjkalo en mesec, mislim, da sem trenutno kle. Tako da sem kar zadovoljen z rezultatom. Za enkrat sem zelo vesel, no, zelo dobro je, zelo fajn je. Veslet se da lepo, podobno, mora biti tudi Bohinu, s trdoto vode, tako da mi kar ustreza organizacija na splošne povrhunce, tako da smo fajn tekmovalci. Ja, zdaj ta prva stvar je od veslet, koliko se zagreje v finale, ki že zmeraj je poudarek na 500, imam pa tudi za dušo še 200 prej štart, to se pa nismo niti pripravljali. Ampak bomo pa uživali, pa se fajn imeli. Popravec povedan, tako po letošnji sezoni, tako puhnega, slabega veslanja, bom ta prvo zadovoljen z takom veslanjem, da ga pokažem, kakor sem ga zdaj v teh dveh tekmah, pa je pa, če bo pa v prvi polovici, bo finalem pa zadovoljen.